vojna, pomba, ne glede na to, koliko vas je tukaj, te knjige še čist prehmalo odhajajo, oziroma prepočasno odhajajo iz, teh, iz te dvorane. Tako da se je na tem zamisliti. Kaj ti? Če ste tukaj zaradi tega, o čemer bom danes govoril, potem bi se to moralo zgoditi. Če ste pa zaradi česa drugega, je pa seveda drugače. To so še vedno filozofski večeri in tukaj se ukvarjamo s filozofijo. Oziroma natančneje, in to je pomembno za današnje srečanje, ukvarjamo se s filozofiranjem, kar je bolje. Jaz grem se. Naslov tega večera je Za kateri jutri. In seveda, prvi odgovor in najbolj preprost odziv na ta naslov bi bil za tisti, ki bo pač pošel leta. Prvi je lahko domov. Jutrišnji dan tako ali tako bo. Ampak naslov predavanja ni za jutrišnji jutri, ampak je vprašanje, za kateri jutri. To, da jutri bo, sploh ni samo po sebi umevno. In drugič, nikakor ni nujno, da ljudje sploh razmišljajo o vprašanju oziroma o tem, kar je ugrajeno v samo vprašanje. V samo vprašanje je namreč ugrajena neka misel, neka ideja. In to je, da je mogoče razmišljati o tem, da ne obstaja samo en jutri. No? In da se je mogoče vprašati, seveda, za kateri jutri, naprimer, za kateri jutri smo. Za kateri jutri smo danes. Strogo vzeto je to platonsko vprašanje, oziroma je vprašanje, ki nas vrača k Platonu in k enemu izhodišču, s katerim se je Platon zagotovo ukvarjal, ker se je preprosto moral ukvarjati. Kar tudi pomeni, da je Platon danes, več kot 2000 let po svoji smrti, nek izjemen način, tako zelo aktualen, da si večina ljudi sploh ne predstavlja, kako zelo aktualen je. Torej, ljudje, ki mislijo ali pa so prepričani, ali pa zgolj trdijo, tudi če ne mislijo, niso prepričani, da je Platon mrtev že približno 2400 let, se v resnici motijo, kajti mnogi ljudje so mrtvi v očeh Platona. In zanje jutrišnjega dne sploh ni. Čeprav bo empirično, fizično, jutrišnji dan najverjetneje nastopil čez približno 5 ur, oziroma malo manj. Obstaja torej veliko ljudi, ki so v očeh Platona mrtvi in zanje jutrišnji dan ne obstaja. Za vse druge pa je relevantno in aktualno, izjemno aktualno vprašanje, za kateri jutri so. Ali pa varianta tega vprašanja, za kateri jutri so zmožni. In o tem bo tekla beseda. Beseda bo tekla tudi v povezavi in še zlasti bo tekla, prav tekla bo, v povezavi z nekim izjemnim srečanjem, kakršnih je izjemno malo, skoraj jih ni. Takih srečanj
ob katerih bo tekla beseda, je ekstremno malo in zagotovo se je smiselno vprašati, zakaj jih je tako ekstremno malo. To srečanje je opisano oziroma zapisano v eni drobni knjižici, zelo drobni knjižici, ki je esej, če ne bi bila knjižica, bi bilo to malo bolj obsežno predavanje, na primer. In tudi to je pomembno, da je ta knjižica drobna, skromna, nastala pa je ob enem silovitem srečanju, kakršnih je ekstremno malo, kot rečeno. In ravno zato, ker je takih srečanj ekstremno malo, bo beseda zlahka tekla, kar seveda med drugim tudi pomeni, da je čisto mogoče, da boste celo vrsto stvari spregledali oziroma, da boste zelo hitro pozabili, da ste jih slišali, kar je škoda. Kar je škoda, ker govorimo o nekem izjemnem srečanju. In seveda nobenega posebnega razloga ni, da se taka srečanja ne bi ponavljala, oziroma v prihodnosti bo to zelo relevantno, izjemno relevantno bo. Izjemno relevantno bo vprašanje, ali se taka srečanja sploh še lahko zgodijo. To bo izjemno relevantno vprašanje, to bo aktualno vprašanje, to bo vprašanje, ki bo zanimalo številne ljudi. O to sem preprosto prepričan. In beseda bo tekla še ob neki drugi knjigi, ki je tudi pravzaprav knjižica, v kateri Jean-Luc Nancy razmišlja eni razliki, eni diferenci, ki je ravno tako kot to, kar sem do zdaj povedal, zbrej kot to srečanje in ravno tako kot Platonovo razmišljanje, zelo, zelo aktualno, ne samo v luči tega, da je zunaj, ne vem, 25 stopinj, da bojo lih kar zvončki začeli cveteti, ampak je tudi pomembno v luči vprašanja, ki je v naslovu današnjega srečanja, torej za kateri jutri smo zmožni, oziroma najprej o katerem jutri smo sploh še pripravljeni razmišljati, kajti najprej so ideje. Vedno se najprej ideje in Platon se s tem zagotovo strinja. Če grem nazaj, se pravi tega zadnjega dela k prvemu in potem bomo nadaljevali s Platonom, potem bi lahko rekel še tole. Jean-Luc Nancy se loti torej drobne knjižice, razprave o neki razliki, ki jo sam imenuje razlika med globalizacijo ali globaliziranjem sveta. Izraz vsi bolj ali manj poznamo, čeprav to ne še ne pomeni, da ga tudi razumemo. Z njimi se srečujemo, hočeš, nočeš, zelo pogosto. In mundializacijo, ki je čisto nekaj. Torej, gremo, razmišljali bomo o razliki med tema dvema izrazoma. Kaj pomeni v resnici globalizacija in kako razumeti mundializacijo, mundus je svet. Tisto srečanje, o katerem sem spregovoril, se je zgodilo leta 1973 in je, kot rečeno, res nekaj posebnega. Leta 1973 to je med drugim letnica, o kateri smo že razmišljali tukaj v teh večerih. To je čas, leto, ki ga Lacan posveti razmisleku o Bogu in užitku ženske. Tisto leto se Lacan ukvarja s to temo in natanko v tistem času Jean-Luc Nancy z
svojim kolegom, Bartom, napiše drobno knjižico, oziroma se loti z tega res, res drobnega, izjemnega razmisleka, s katerim se loti nečesa, kar je na prvi pogled videti kot napad na Lacana, na primer, to bi lahko kdo razumel. Ampak v resnici ni. V resnici ni in je nekaj drugega. Oba filozofa se lotita branja enega samega Lacanovega besedila. Enega samega Lacanovega besedila, v katerem se Lacan loteva statusa črke, lahko bi tudi rekel statusa označevalca, in tega, česar se še danes v glavnem ne loteva nihče. In to je status razuma po Freudovi revoluciji. Kakšen je status razuma po revoluciji, ki se imenuje psihoanaliza? O tem razmišlja Lacan in o tem razmišljata oba filozofa, ki se lotita dekonstrukcije Lacanovega zapisa, Lacanovega razmisleka. In ko rečem dekonstrukcija, tega ne rečem po naključju, kaj ti zopet v tistem času nek tretji filozof, Jacques Derrida, veliko časa posveti natanko konceptu dekonstrukcije. Izjemno srečanje. Najmanj štirih ljudi, ki se med seboj poznajo, vedo drug za drugega, živijo v istem času, in vsaj dva se lotita zelo podrobnega, zelo natančnega branja besedila tretjega in pri tem uporabita koncept četrtega. To je dekonstrukcija, koncept. In skupni imenovalec tega srečanja je gotovo vprašanje, kakšen je status razuma po Freudovi revoluciji. In seveda to pomeni, da je Freud peti v tem srečanju, čeprav je že 30 let podrušal, oziroma malo manj 30. Tista prva tema, ki sem jo omenil in odkoda bomo nadaljevali k drugi in potem tretji, pa je Platonovo začetno, torej izhodiščno razmišljanje, ki je sorazmerno preprosto. In vsekakor je zanimivo, da je v zgodovini filozofije Platon postal in je še danes idealistični filozof. Možno je dokazati in tega se bom lotil, da je ravno obratno. Platon ni idealistični filozof. Ravno obratno je. In seveda vsekakor je torej zanimivo vprašanje, zakaj velja in verjetno v gimnazijah še vedno predstavljajo, pa tudi kje drugje, Platona kot idealističnega filozofa in gotovo ga omenjajo tudi kot filozof, torej dualističnega filozofa, filozofa, ki je razmišljal in verjel, na primer, da obstaja svet idej in da obstaja še nek drugi svet, ki ni svet idej. To v resnici z Platonom nima kaj prav dost zveze. Torej, začetno Platonovo razmišljanje zagotovo mora biti in tudi je tole. Če bi na tem svetu ali pa na katerem koli drugem svetu
obstajala demokracija mnenj. Se pravi, če bi obstajala pravica, da ima vsak človek svoje mnenja o čemerkoli že, potem bi imeli upraviti z potencialno seveda neskončno množico mnenj in v demokratičnem svetu ne bi bilo dovoljeno, da bi kdo komu preprečeval, da ima pač mnenje, ne kupiči. Usporednica s sodobnim svetom seveda ni naključna. Mi živimo v svetu, v katerem je veliko ljudi prepričanih, da obstaja demokracija mnenj in da ima človek lahko mnenja pač čemer hoče. In v takem svetu je pričakovano, da bodo ljudje svoje mnenje pač skušali naprimer širiti ali pridobivati somišljenike. Lahko bi bili seveda tudi brezbrižni do drugih ljudi ali pa kaj četrte. V takem svetu, torej pravi Platon, ne bi obstajalo nič takega, kar imenujemo univerzalno, večno, absolutno, kar seveda pomeni, da bi imeli zelo resne probleme, ki se pravzaprav v resnici sploh ne bi pojavili, ker bi bili skriti v samih mnenjih, oziroma tem, kar imena demokracija mnenj, imeli bi zelo velike težave z razumevanjem resnice njenega statusa v demokratičnem svetu. Vprašanje o resnici se sploh ne bi zastavilo. Vsak človek bi bil prepričan, da je tisto, kar imenujemo mnenje, mnenja, da ima lahko pač prevedeno mnen, da to popolnoma zadošča in da je svet tak, kakršen je pač videti skozi mnenja, ki jih ima v svetu. Status resnice bi bil torej popolnoma izključen iz takega sveta, v takem svetu se nihče ne bi spraševal o tem, kar je univerzalno večno, kar je recimo dobro, pravično in tako naprej. Nihče se tem ne bi spraševal. Kar seveda tudi pomeni, da se v takem svetu filozofija sploh ne bi mogla roditi, če pa bi se že po kakšnem natuču rodila, bi imela status norosti v strogem pomenu besede. Filozof, ki bi v takem svetu razmišljal o nečem, kar je univerzalno večno in absolutno, bi upravičen veljal za norega. Ali pa bi seveda bil prisiljen, da svoje razmišljanje preimenuje v še eno mnenje, do katerega ima seveda v demokratičnem svetu vso pravico. Platon torej ustraja in to ustrajanje zopet ni njegova muhavost. Platon ustraja in obenem že ve, da je ustrajanje inherentno samemu svetu, v katerem ustraja. Ko ustraja, ker je že ugrajeno v sam svet, je notranje samemu svetu. Zdaj, ustrajanje ni nekaj, kar si Platon izmisli, to ni njegova muhavost, ima izkušnjo, da ustrajanje sploh ni njegovo. Ustrajanje ni psihološka lastnost, ni psihološka zmožnost. Ni nekaj, kar eni ljudje imajo, drugi pa ne, ali pa imajo eni več, drugi pa manj. Daleč od tega. Platon ne misli, da je ustrajanje osebnostna karakteristika. Platon ve, da je ustrajanje nekaj drugega. Zakaj to ve? Ve zato, ker je simbolno bitje in se ukvarja z idejami. Simbolno bitje v resnici ne mora storiti kaj prav dosti, da se ne bi ukvarjalo z idejami. Včasih ljudje komu rečejo, da ni dobro misliti, ali pa da ni dobro veliko misliti, ali pa celo, da ni dobro preveč misliti. Človek ne more narediti ničesa, da ne bi mislil. Zato je tako razmišljanje strogo vzeto histerično. Torej, Platon se obnaša kot simbolno bitje in ve, da je ustrajanje upisano v sam svet idej. Če kaj ustraja, pravi Platon, potem ustrajajo ideje. Ne ustraja posameznik, ne ustrajajo ljudje, ne ustrajajo klani, plemena, ljudstva, ustrajajo lahko samo ideje.
Pri čem ideje ustrajajo, v čem ustrajajo? Kako je mogoče trditi, da ideje pri čem ustrajajo? To je zagotovo nenavadna izkušnja. Mi smo navajeni razmišljati kot psihološka bitja, da ustrajajo ljudje. Zato včasih tudi rečemo, ta človek je pa zelo ustrajan, naprimer. Platona to preprosto ne zanima. Njega ne zanima, koliko je kdo ustrajen. Njega zanima samo ena zadeva. Koliko je posameznik kot bitje idej sposobno, zmožno, celo voljno početi to, kar ustrajanje idej terja od njega. Ni posameznik tisti, ki kaj terja v odnosu do idej, ampak je obratno. In učinki takega ustrajanja, s tem se boste že morali strinjati, so zelo otepljivi in zelo empirični. To ima nobene zveze z idealističnim razmišljanjem od sveta, od empiričnega sveta, od tujenju svetu idej in tako dalje in tako dalje. Ustrajanje idej pomeni, Platon zelo hitro pride na pot, če lahko rečem, stopi na pot, na kateri spoznava, zakaj je mogoče biti o ustrajanju in kaj ustrajanje idej pomeni. Ko se ukvarjamo z idej, ko mislimo, ko razmišljamo in rečeno je bilo, da ne moremo storiti ničesar, da ne bi razmišljali, strogo zeto nam to preprosto ne more uspeti. Okay? Ko se torej ukvarjamo z idejami, imamo nujno tole izkušnjo. In ljudje to poznajo, tudi rečejo velikokrat. Rečejo, ljudje govorijo o smereh, govorijo o tem, da neko razmišljanje vodi v neko smer. Rečejo, tvoje razmišljanje vodi v tisto smer. Ali pa rečejo, tvoje razmišljanje vodi v napačno smer. In če razmišljanje vodi v napačno smer, je gotovo mogoče tudi trditi, da obstaja razmišljanje, ki pa ne vodi v napačno smer. Gotovo obstaja razmišljanje, ki vodi v pravo smer. In kaj je to? Katera smer je prava? Kako lahko vemo, katera smer je prava? To je Platonovo vprašanje. To je vprašanje, na katerega skuša Platon odgovoriti. In da bi odgovoril na to vprašanje, mora, on je prisiljen, to ni njegova iznajdba, on je prisiljen trditi oziroma ugotoviti, da če obstaja smer razmišljanja, ki jo lahko imenujemo prava, potem mora obstajati nekaj, kar imenujemo resnica. Če ne obstaja resnica, potem je na nek način vsaka smer prava. Zato je tudi vsak človek, ki ima mnenje o tem ali onem, spontano prepričan, da je njegovo mnenje pravo. Zelo težko boste srečali človeka, ki bo rekel, moje mnenje o tem je to in to, ampak to ni prava smer. Težko ga boste srečali, lahko da je kakšen tak. Ampak gotovo jih je ekstremno malo. Pa še takrat, če bi srečali takega človeka, bi temu človeku spontano pripisali, če že ne norosti, pa vsaj to, da je pijan. Ali pa, da preprosto v tistem trenutku ne ve, kaj govori. Torej, če ste prepričani, da imate mnenje, ste gotovo že prepričani, da je na nek način ta pravo. In da je vaše mnenje tisto, ki vodi v ustrezno smer, pa v pravo smer. To ste tudi v priložnosti pripravljeni drugemu reči, tvoje mnenje ni ta pravo, ali pa ni dobro, ali pa ni ustrezno, ali pa kaj takega. In ste se gotovo tudi pripravljeni prepirati z drugimi, ki imajo pač drugačne mnenje. Ljudje imajo celo, saj zdi se, da je tako, če res na kakšne forume, recimo, imate občutek, da mi ljudje to zelo radi. Da se med sabo prepirajo, čigavo mnenje je bolj pravo. Ampak, ker niso brali Platona, seveda vedo, da, oziroma ne vedo, da je tako razmišljanje strogo vzeto absurdno oziroma bizarno. Tako razmišljanje ne pelje nikamor, kajti mnenje po definiciji ne more biti pravo. Da bi razmišljali o pravem mnenju, pravi Platon, kar je seveda kontradikcijo in objekto, ne more obstajati pravo mnenje, mora obstajati resnica. In če obstaja resnica, mora imeti univerzalni status. Drugače je zgolj mnenje, zgolj doksa.
zgolj nekaj začasnega, nekaj, kar se ljudje v določenem trenutku recimo izmislijo in se lahko celo strinjajo, da ima status resnice, pa ga nima. Resnica torej mora biti univerzalna. Če pa jim obstaja torej univerzalna resnica, potem mora obstajati smer, ki vodi k njej. In mora obstajati smer, ali zori, mora obstajati smeri, ki ne vodijo k njej. Torej je mogoče govoriti o razliki. In to razliko je mogoče misliti. In seveda, ko mislimo razliko med mnenji, ki so vedno partikularna, ne, to mora pomeniti, da smo že vsaj na začetku poti, ki vodi k univerzalnemu, in ta status ima lahko samo resnica. Nobeno mnenje ne more imeti univerzalnega statusa. Aha, če pa smo že na tej poti, potem že počnemo nekaj, česar nihče, ki ustraja pri svojih mnenjih, ne počne. Namreč, ljudje, ki ustrajajo vsak pri svojem mnenju, ne mislijo razlik med mnenji, ker mislijo zgolj svoje mnenje. In so se pripravili prepirati z drugim, ki ima drugačno mnenje. Prepirati se z drugim, pa ne pomeni misliti razlike med enim mnenjem in drugim mnenjem. Da bi mislili to razliko, potrebujemo meta odnos do mnen, kar pa pomeni tudi do svojega. Če pa imamo meta odnos do svojega mnenja, potem je pa že zelo mogoče, zelo verjetno, da ga nismo več pripravljeni zagovarjati, ker hitro ugotovimo, da je zgrešeno. Ker je vsako mnenje zgrešeno. Samo ena pot vodi k resnici in samo ena je prava. Okay? In kako pa to ugotoviti? Platon se mora zato vprašati, oziroma mora uporabiti še eno drugo idejo. In to je ideja dobrega. Ideja dobrega terja. Spet, ni človek tisti, ki kaj terja. Ideja je tista, ki terja. Ideja dobrega terja razmislek o še neki drugi razliki. To je razlika med tem, kar je dobro in med tem, kar ni dobro. Ideja, nobena ideja, kot vidite, gotovo že veste, a ne, da Ferdinand de Saussure si tudi ni kar izmislil teorije jezika, oziroma ni si izmislil svojega, če lahko tako rečem, ne, se ni bilo to njegovo, razmišljanje o tem, kako deluje jezik. Platon ve, da je vsako razmišljanje zavezano ustvarjanju nečesa. Ko ustvarjamo misli, ko mislimo razlike in nujno mislimo razlike, recimo razlike med mnenji, ne, nekaj ustvarjamo. To, kar ustvarjamo, so topose. To so simbolni kraji, med katerimi obstajajo razlike. In te razlike nam omogočajo misliti. Se pravi, ni mogoče misliti o ničemer, če ne obstajajo toposi. Te topose pa ustvarjamo s tem, ko mislimo. In ko mislimo, nujno mislimo razlike. Se pravi, to, kar Lacan imenuje simboliziranje. Ustvarja razlike. Razlike ne obstajajo tam zunaj v empiričnem svetu. Mi jih ustvarjamo. Ustvarjamo jih pa lahko samo zato, ker obstajajo razlike med diskretnimi enotami. Lahko jih imenujemo objekti. Lahko jih imenujemo tudi kako drugače, na primer. Lahko jih imenujemo telesa. Alain Badiou govori recimo o tem. Lahko govorimo o telesih, ampak da bi mislili, zagotovo potrebujemo jezik. In ko mislimo, oziroma ko uporabljamo jezik, smo subjekti jezika, mi smo podrejeni jeziku, oziroma temu, kar imenujemo topologije realnosti. Topologije realnosti ustvarjamo simboliziranjem, se pravi s tvorjenjem razlik. Mi lahko tvorimo neskončno razlik. In Platon ve, da so razlike, ki jih tvorimo s simboliziranjem, spet ugrajene v sam svet. Platon niti za trenutek ni dualist. Za njega ne obstajata dva svetova. Ne obstaja en svet, recimo svet idej ali svet jezika, s katerim opisujemo svet stvari ali
teles ali objektov, ampak je nasprotno res. Sam svet objektov je že diferenciran ali simboliziran tako, da lahko mislimo topologije samih razlik. Zdravi, jezik je že upisan v samo realnost. Ni nekje od zgoraj orodje, ki ga uporabljamo, zato da se nanašamo, naprimer z besedami, na stvari. Same stvari so že simbolizirane. In Platon to ve. V topologiji pomeni, da se človek, kot simbolno bitje, kot bitje, ki uporablja jezik in da bi mislil, mora uporabljati jezik, se lahko premikamo po posameznih krajih. In ko se premikamo, tvorimo pomene. Tvorimo pomene. Pomene ustvarjamo s svojim premikanjem. Človek pravzaprav ne more mirovati, ne more stati na nekraju, ne more stati nekje, da bi rekli, tisto ni kraj. Prav, človek vselej že stoji na določenem kraju, ki je imenujemo topos. In na tem kraju se premika, premika se tako, da misli razlike. Zapravi, da misli razlike, se mora premikati iz enega kraja na drugega. Ne more mirovati in pri tem ustvarja pomen. Oziroma ustvarja pomene. In ti pomeni nikoli ne morejo biti transparentni. Niti za njega, niti za sogovorce. Zakaj ne? Zato, ker ljudje vselej stojijo na različnih krajih. Tudi ko se jim zdi, da stojijo na istem kraju, ne stojijo. Zato, ker morajo misliti razlike, s tem jih pa ustvarjajo. Torej, tudi ko dva človeka trdita, mi da misliva isto, ne mislita. Če boste le še počakala par minut, da se boste pogovarjala, ker boste s tem ustvarjali razlike in boste čez dve minuti že ugotovila, da ne mislita popolnoma istega. Torej, popolnoma istega ni mogoče misliti. Topologija ne dopušča nečesa takega. Se pravi, da bi rekli, mislimo isto ali pa se strinjamo. V topologiji se ljudje nikoli do konca ne strinjamo in se ne moremo strinjati. Od Platona to nič ne vznemirja. Čeprav bi lahko, to tudi počnejo, številni tudi filozofi, počnejo in poskušajo razumeti Platona tako, da Platon domneva, da je to res v empiričnem svetu, v svetu idej pa to ni res. Da je svet idej za Platona transparenten, prosojen in da so vse stvari na svojem mestu in da imajo ne vem, besede tam kot določene pomene in tako dalje in tako dalje. Platon, o tem smo tudi že govorili, ne, sami dobro veste, se zaveda, da vsega tega, o čem zdaj govorimo, ni mogoče misliti brez matematike. Platon se s tem v trenutku približa neki enačbi, ki je tako zelo fascinirala Lacana. Iz tega, kar smo do zdaj povedali, bi pravzaprav že lahko ugotovili, da je simbol, torej, pojmo naj po vrsti. O tem, čemer smo zdaj govorili, lahko razmišljamo samo na en način in sicer tako, da sprejmemo domnevo oziroma da se vsaj za silo poenotimo, da je to logično. Torej, vse to, kar smo zdaj povedali, je stvar logike in to ve zlasti Freud kasneje. Logika je za človeka kot simbolno bitje, ki mora uporabljati jezik, simbolna logika. Obstaja torej nekaj, kar imenujemo simbolna logika. Celotna psihoanaliza je v resnici znanost, ki temelji na tem preprostem spoznanju. Da je človek kot subjekt, kot bitje, se pravi, ki je podrejeno jeziku, sposobno za, pa zmožemo raj rekli, za simbolno logiko. In ta ima izjemno daljnosežne posledice, zato tudi pod naslov tistega, o čemer smo na začetku govorili, recimo Lacanovega razmisleka, pod naslov Lacanovega razmišljanja je o statusu razuma po Freudu. Status razuma se po psihoanalizi bistveno spremeni. In zdaj že lahko nakažemo, zakaj. Zaradi nezavednega. Simbolna logika je
na poseben način, o tem bomo govorili, če bomo imeli še čas, odvisna od tega, kar imenuje Freud nezavedno, ki ni podzavest. Torej, do tega sorazmerno z lahkoto pridemo. Ne? Obstaja simbolna logika, poudarek je na logiki. Še danes praviloma ljudje, tudi tisti, ki trdijo, da se spoznajo, naprimer na psihoanalizo, celo tisti, ki so bili kdaj v analizi, celo analitiki, ne vedo čisto natančno, kaj je simbolna logika. Na tem ni ničesar arbitrarnega, to hočem povedati. Ne? Začeli smo sorazmerno preprostim Lacanovim, pardon, Platonovim spoznanjem, da mora obstajati univerzalno in da ima resnica lahko samo status univerzalnega. Ko upeljamo koncept univerzalnega oziroma resnice, moramo sprejeti sintagmo simbolna logika, topologija realnosti, ustvarjanje razlik, s katerimi lahko mislimo realnost, ni arbitrarna. In to je pomembno za razumevanje tega, o čemer smo tudi govorili, da imajo ljudje pač preprosto prepričanje, spontano prepričanje, da so njihova mnenja o svetu ustrezna. Če jih podvržamo logiki, zelo hitro ugotovimo, da nismo. To logiko torej imenujemo simbolna logika. Obstaja enačba, ki jo najdete recimo v Lacanovih spisih, enačba, ki je neposredno izpeljana iz Platonovega razmišljanja. Prišli smo že do trenutka, ko Platon reče, da v njegovo akademijo nima vstopa nihče, ki se ne spozna na matematiko oziroma geometrijo. Zakaj ravno na matematiko oziroma geometrijo? Topologija je seveda, in to je tudi fasciniralo Lacana, kot verjetno veste, ima veliko skupnega z geometrijo. Prav gotovo jo ima. Toposi so kraji, ki jih lahko po določenih pogojih celo narišemo. Lahko jih narišemo. Torej, zakaj ravno matematika? Zopet, obstaja stereotip, da je matematika nekaj drugega, kot naprimer sedanja raba jezika, češ, da je matematika naprimer enoznačna, da je strogo determinirana in da je seveda zaradi tega po nujnosti zelo natančna, medtem ko raba jezika, naprimer v humanističnih vedah, pa je pa bolj šlampasta. To je seveda nesramno in tisti, ki to verjamejo, morajo že imeti kakšne posebne razloge, da je takega trdijo. Platon pokaže, da je v resnici povsem drugače. In zato spregovori in Lok, do Lacana se s tem pravzaprav že odpre. Lacan je v resnici, če mene vprašate, mnogo bolj odvisen od Platona kot pa od Hegla. No, ampak dobro. Sam Platon, ne vem, jaz pravzaprav moram reči, da še nisem srečal avtorjev, ki trdijo, da so spoznali na psihoanalizo, ki bi znali povedati, zakaj je Lacan v določenem času, zelo veliko časa, posvetil konceptu algoritmov. V psihoanalizi se moramo, in tudi se, zelo veliko ukvarjati z konceptom algoritmov, ki, kot veste, je tudi koncept, s katerim se seveda matematiki nenehno srečuje, ker se tudi morajo. Natanko tako kot psihoanalitiki in natanko tako kot Platon, ki ni psihoanalitik, ker je filozof. Ko torej govorimo o psihoanalizi in govorimo o filozofiji, moramo, to je sklep, ki ga izpelja iz samega Platona, se moramo posvetiti matematiki, zlasti konceptu algoritmov. Kaj so algoritmi? Algoritmi so procesi. Algoritmi so procedure, s katerimi se lotevamo česa, tega, kar Platon imenuje status resnice v človeških občestvih. Človeška občestva so nujno končna in so nujno začasna, vsekakor pa so v veliki meri, ne v celoti, hvala Bogu,
odvisna od tega, kar imenujemo demokracija mnenj. Živimo v časih, v katerih se tudi do določene mere upravičeno ponašamo s tem, da obstaja demokracija mnenj. Gotovo. Mi smo živeli nekoč v nekem drugem času, v katerem demokracije mnenj ni bilo prav veliko ali pa je vsaj določen trenutku sploh ni bilo. In ljudje zato spontano danes do določene mere tudi upravičeno hvalijo demokracijo mnenj. Vsak človek pravzaprav dejansko ima pravico imeti svoje mnenje in širiti v nedogled. In pridobivati somišljenike in tako dalje in tako dalje. To je zagotovo nekaj, kar je tudi civilizacijski napredek. Zakaj pa ne? Pa to nima bene zveze z algoritmi. Algoritem je torej procedura, s katerim se lotevamo nečesa drugega. Lotevamo se torej statusa resnice, lotevamo se tega, kar je univerzalno. To, kar je univerzalno, je večno. Kar pomeni, da se morajo vsi, ki se lotevajo recimo pisanja algoritmov, nujno ukvarjati z logiko. Zato obstaja algoritemska logika. In obstaja enačba, ki jo Lacan tudi zapiše. Algoritemska logika je natanko simbolna logika. In se je obratno, ker je med njima enačaj. Simbolna logika je natanko algoritemska. To je seveda za večino ljudi, tudi pravim tisti, ki se ukvarjajo z psihoanalizo, tako udaljeno, da pravzaprav tudi temu težko sledijo. S tem se ne ukvarjajo. Med drugim se ne ukvarjajo zato, ker se ne lotevajo nečesa, kar je povezano s tem srečanjem, o katerem sem že govoril. Srečanjem, ki se zgodili leta 1973. Eno silno redkih srečanj, ki ima tako poseben status, da se moramo z njim ukvarjati in danes se. Kaj se zgodi, kaj naredita Bart in Jean-Luc Nancy? Ko se lotita enega samega Lacanovega besedila. Torej, o statusu črke, o statusu označevalcev v simbolnih poljih, oziroma v tem, kar imenuje Platon topologija. Topologijo si lahko predstavljate, oziroma s pomočjo koncepta topologije, si lahko predstavljate pokrajino, oziroma lahko si predstavljate pokrajine, po katerih se sprehaja človeška bitja. Oziroma, ni samo to, da se sprehajajo, v resnici jih ustvarjajo, v resnici jih preoblikujejo in spreminjajo, včasih radikalno. Zato obstaja tudi možnost, da človek, na primer, povsem spremeni svoj pogled na svet, kot se reče v sedanjem žargonu, da začne uporabljati recimo drugačen besednjak, na katerega je sicer navajen že dolga leta, ali da vsaj začne uporabljati kakšne druge besede, tudi take, ki jih je težko izgovoriti, ki so zapletene in kompleksne ali pa se nenavadno slišijo ali pa kaj podobnega. To je izziv za vsakega človeka v sedanjem življenju, zagotovo. To je droben izziv, ni kognitivno zapleten, ni zahteven, čeprav do določene mere tudi je. Recimo usvojiti kakšen nov koncept. Začeti razmišljati, naprimer začeti natančno razmišljati, naprimer o branju kakšnega teksta, naprimer Lacanovega. Ko se lotite, naprimer, tega Lacanovega teksta, to je kratek tekst, sorazmerno kratek, to je besedilo, seveda najprej nekaj ugotovite, z lahkoto nekaj ugotovite, nekaj, kar je neposreden izraz Platonovega spoznanja. Namreč, ko berete Lacanove tekste, mimo grede ugotovite, da si teh tekstov Lacan ni izmislil. Ampak, da so nastala ob branju nekih drugih tekstov Freudovih. In če se zelo natančno lotite branja, na primer, takega teksta, mimo grede ugotovite, da bi bilo zelo dobro, če bi se lotili branja še kakšnega drugega teksta. Na primer Freudovega, na primer kakšne Freudove analize, na primer 5 analiz, ki jih je Freud napisal. Če se tega lotite, večinoma se ljudje ne lotijo, ker se jim ne da, preprosto se jim ne ljubi. Že Lacanovega teksta se jim ne ljubi brat, oziroma reče, da je itak brez veze. Ampak tudi, če rečejo, da ni brez veze, se jim praviloma, ne vedno, hvala Bogu, ampak praviloma ne ljubi brati natančno. Natančno branje je natanko tista zahteva, o kateri sem govoril že na začetku današnjega srečanja. Zahteva prihaja od idej. Ali pa, če hočete, je inherentna Platonovemu svetu idej. Besedila, besede, stavki,
celo posamezni označevalci nekaj terjajo od nas. Kje to pride zelo do izraza? Naprimer v analizi. V analizi kot znano pacijent govori. V analizi je zaželeno, da pacijent govori zelo veliko. Gotovo ni zaželeno, da govori analitik. Analitik govori zelo malo. Včasih sploh ne govori nič. In to je zelo v redu. Ker če bi on govoril, potem bi pacijent molčal, to pa ne bi bilo v redu. Ker analitik tam ni zato, da analizira samega sebe, on je že bil analiziran. Pri drugem analitiku. On je tam zato, da analizira nek diskurs. Besede in stavke. Ali, še bolj natančno, o tem nas je poučil Freud, da stavke in besede, ki jih izreče pacijent, dešifrira. Kaj ti stavki niso transparentni. Ampak to nam je že povedal Platon. Stavki niso razumljivi sami po sebi in na njih ne piše, kaj pomenijo. To bomo šele morali ugotoviti, če se bomo potrudili. Zato je analiza zahtevna. Zlasti za analitika. Ker se mora potruditi. V analizi je treba misliti. Če se od pacijenta pričakuje, da bo veliko govoril, se od analitika gotovo pričakuje, da bo veliko mislil. Da bi pa veliko mislil, mora tudi kaj prebrati. Naprimer, Platonove tekste. Za analitika je vsekako dobro, da prebere Platona. Še kaj drugega, ampak Platona zagotovo. In da se pouči, zakaj obstaja enačba med algoritemsko logiko in simbolno, ne simbolično, ampak simbolno logiko. Ali po domače, v analizi je vse logično. Samo da pacijent tega ne ve. Ampak zato pa je tam, da bo zvedel. Zato tudi upravičeno Lacan imenuje analitika subjekt. Subjekt je podložnik. Analitik ni sovren v analizi, daleč od tega. On je podložnik. Ampak je na nek paradoksen način vendarle sovren. Sovren je natanko kot podložnik. Česa? Resnice. Ne resnice. Kje pa? Pojma nima resnici. Tega, kar imenuje Platon topologija. Od analitika se pričakuje, da bo zelo spretno in zelo fleksibilno, če lahko tako rečemo, zmožen se sprehajati po tej pokrajini, ki jo opisujemo s konceptom topologije. Če tega ni zmožen, ni, pogosto se zgodi, da ni. Kot veste, recimo, če je kakšen se kdaj ukvarja s kakšnim psihoterapijo ali pa z analizo, veste, da se ponovadi tudi psihoterapevti in analitiki držijo kot pijanec plota vsak svoje, kot se reče, ne vem, paradigme. Mi smo pa bolj, to smo zanič govorili, mi smo pa bolj jungovci, veste. Oni se držijo, oni se ne sprehajajo po tej topologiji, oni se držijo junga. Mi bomo to bolj po jungovsko. Potem obstaja eni drugi, ki so recimo Freudovci, pa eni tretji, ki so Lacanovci, pa eni četrti, ki so Žbljev. To z analizo nima nobene resne zveze. To je v resnici kar nekaj. To je pravzaprav samo malo bolj sofisticirana varianta vsak na svoje mnenje. Kar seveda še do Platona ne seže. Platon govori, meni to sploh ne zanima, da ima vsak svoje mnenje, ker mora obstajati nekaj, kar ima status resnice. Če ima pa nekaj status resnice, pa to univerzalno, potem se pa ne morete več razdeliti na Jungovce in Freudovce in une in tretje in četrte. Preprosto morate to preseči. Drugače je za vas status resnice na veke onemogočen oziroma ga sploh ne morete misliti. Kot rečeno, od analitika se torej pričakuje, da bo mislil, ampak ne malo, pač pa veliko. Analitik je natanko tisto, kar vas sadane zdrava pamet ne mara. Ne preveč misli, da si te ne bo zmešal. Potem tistim, ki se dejansko zmeša, pridajo kam? K analitiku. Ki pa mora početi kaj, da bi bil analitik? Natanko mora misliti. A lot. Veliko. Zelo veliko. To so zelo zanimivi. Včasih so celo to malo tako komedijanske zadeve. Malo komične so. Da ljudje, ki najmanj mislijo, pogosto, ne vedno, ne nažalost, ampak pogosto, potem končajo na kauču in se začnejo tepst po glavi, ko bi to že prej vedel, recimo po 30 letu. Pa pač ni vedel. Sej, v končni fazi mogoče pa še ni prepozno, da začnete misliti. To bi bilo sporočilo analitika vsakemu pacijentu. Morda pa še ni prepozno, da se lotite kakšnega resnega kognitivnega napora in začnete misliti. In Platon vam bo takoj lahko povedal, da ko začnete misliti, boste zelo verjetno hoteli misliti veliko. Zakaj bi Platon to lahko povedal?
Ne zato, ker je bral Freuda, ker ga ni mogel, ne? Pač pa zato, ker je anticipiral Freuda. Vedel je namreč, da brez želje ni subjekta. To je vedel Platon. Vedel tudi Freud, seveda, pa vedel tudi Lacan. Vedel je Platon. Brez, torej, ko govorimo o enačbi, in upravičeno govorimo, ne, vendar le treba dodati, ne, da algoritemska oziroma logika, ki se strogo navezuje na torej, koncept algoritmov, nujno, če hoče biti, če hoče obstajati enačba, ne, med algoritemsko logiko in simbolno logiko, mora obstajati subjekt želje. Platon to ve, o tem sicer ne razvije veliko konceptov, to čaka Freuda, še pred tem recimo Spinozo, ampak ne bomo zdaj šli preveč v detajle. Torej, mora obstajati subjekt, ki misli. Subjekt misli po definiciji. Subjekt, ki misli, se ne sprašuje, ali je dobro misliti, ali je treba misliti, ali je treba veliko misliti, ali malo misliti, tako naprej. Subjekt, ki misli, zgolj misli. In je subjekt želje. To je še en prispevek razumevanja tega, kar Platona fascinira. Ne? Če kdo od česa kaj terja ali pa od koga, potem so ideje tiste, ki terjajo nekaj, ali pa topologija terja od človeka. Naprimer to, da misli. Torej ga nekaj žene. Človeka nekaj žene, da misli. Nekaj terja od njega, da misli. In ko začne misliti, ne more nehati misliti, tudi če bi hotel. Ne more. Taka je dialektika, o kateri, kot rečeno, govori Platon. Torej, obstaja želja, zaradi katere lahko govorimo o subjektu, o tem človeku, na primer, ki je podrejen dialektiki želje. Na primer, pacijent v analizi je zelo podrejen tej dialektiki, o kateri je nekaj prej dosti. Zato tudi pride k analitiku, ker ne ve o tem, kaj dosti. Pacijent torej ne ve, kaj ga žene, zlasti pa ne ve, v katero smer ga žene. Ne ve, da ga žene v napačno smer, oziroma v napačne ali neprave smeri. In ko pride v analizo, že morda lahko domneva, da bi v analizi se zgodil preobrat. Da bi ga nekaj gnalo v pravo smer. To je smer, o kateri govori Platon. Smer k resnici. Ne k tem ali onim mnenjem, ne k tej ali oni sekti, ne k tej ali oni skupini, ki bi rad pripadal in tako dalje, tako dalje. Ampak k resnici. Spomnite se Platonove prispodobe in njegovega poudarjanja, da Platonov, torej njegovo votlino seveda, zapusti filozof zato, ker mora obstajati nekaj, kar ga žene. Platon ne predvideva, da je njegov filozof v votlini psihološko bitje, ki nekega dne samo od sebe ugotovi, da bo pa zdaj zapustilo dvorano in odšlo, ali to votlino se vse en kino dvorano in odšlo ven, ne vem, ker ima tega dost, ali pa ker več ne zanima, kaj se tam kaže, tako dalje, tako dalje. Psihološki človek tega nikoli ne more narediti. Zato se tudi človek svojim mnenjem, na primer, zlepa zagotovo ne odreče. Če se jim, pa še to ne zlepa, ne, se jim kvečemu zgrda. Ljudje se praviloma svojim mnenjem odpovedo, praviloma torej pravim, takrat, ko se jim zgodi kaj hudega. Ne, zbolijo z rakom, kdo jim mre, ali pa jim esteroid pade na glavo. Torej, redko kdaj. In takrat, ko se to zgodi, je na delu neka sila. Ljudje, ki imajo svoje mnenja, nimajo nobenega resnega interesa, da se jih ne bi oklepali kot pijanec plota. Nimajo ga. Zato se jih tudi oklepajo. Zato je težko kaj spreminjati. Obstajajo ljudje, ki bi radi spreminjali, ne vem, druge ljudi. Ne morete. Obstaja, se trudi, ne? Dnevno se trudi, pa ne gre. Mogoče sem pa tja, se kaj zgodi, ja, ampak bolj ali manj po naključju. Edino, kar bi lahko, ampak to je seveda zelo veliko in aktualno vprašanje, skrito v tem, čem se danes ukvarjamo, za kateri jutri, ne? Bi se to lahko dogajalo,
veliki ideal, recimo razsvetljenstva, tam 17. 18. stoletje, če bi se dalo narediti nekaj, da bi ljudje množično hoteli iti v pravo smer. Torej, da bi se ukvarjali s tem, kar je univerzalno, torej z resnico. Ne obstaja tak način, preprosto ne obstaja. Oziroma, bili so poskusi, ne, ki pa prej ali slej končajo kot totalitarni projekti. V resnici se reši lahko samo posameznik. S posameznikom se pa pravzaprav mi tukaj kar lep čas že ukvarjamo in poskušamo dešifrirati, kaj je tisto, kar jih po eni strani žene, da se oklepajo svojih partikularnosti in ne želijo od njih odstopiti, da se ne želijo ničemu odpovedati, na primer. In na drugi strani, kako je statusom želje, kako je subjektom želje, ki ni želeči subjekt, to smo že povedali večkrat, ne? Kako je subjektom želje? Vse res, kako pa je z njim? Že prej sem omenil, da se status razuma po Freudu radikalno spremeni. Zato, ker, in zanimivo je, gotovo je to več kot zanimivo, da boste danes težko srečali koga, ki bo znal povedati kakšno pametno o nezavednem, o naravi nezavednega. Danes, 100 let, recimo skoraj 100 let po Freudu smrti, se zdi, kot da nezavedno sploh ne obstaja. Kot da je to Freudova kaprica. Kot da je pač Freudova partikularnost, med drugimi tudi ta, da govori o podzavesti. Mi, ki imamo pač druge partikularnosti, pa o tem ne govorimo, se zakaj pa bi, se ima vsak svojo. V resnici je nezavedno, univerzalno. Nezavedno, prvič ni podzavest, ne? Nezavedno je vse tisto, česar se človek, ki je nujno vselej na določenem kraju ali toposu, ker ne more biti v abstraktnem prostoru ali pa nikjer, ne? Kar je torej tistem trenutku, ko stojim v določenem kraju, nezavedno, torej tisto, česar se ne zaveda. Vselej je nekaj, kar se, česar se človek ne zaveda. Ne more biti drugače, to je logično. Ne? Torej nezavedno obstaja logično. Logično je, da obstaja nezavedno. Zato ne morate reči, to je Freudova kaprica, ker to, kar je logično, ne more biti kaprica enega in drugega ali drugega človeka. 2 plus 2 je 4 in ne more biti kaprica enega človeka, za vse druge je pa naprimer 5. Ok, torej, nezavedno je logično. In nezavedno, pravi Freud, proizvaja pomen. To ve vsak pacient in to ve vsak človek, recimo če nič drugega, vsak sanjavec. Ko se zjutraj zbudi in reče, wow, kaj se mi danes nekaj čudnega sanjalo. Ne ve pa, da nezavedno lahko proizvaja pomen samo z metaforami. Metafore pa terjajo od nas, recimo analitiko ali pa interpretov, dešifriranje. Metafore vselej šele dešifriramo, če znamo. Zato pomen ni pripet na metafore. To piše v sanskih knjigah, recimo. Tam je pomen že kar pripet, ne, na posamezne simbole, na posamezne značevalce in tako dalje in tako dalje. Zakaj nezavedno proizvaja pomen skozi metafore? Če imate pred seboj znamenito Saussurejevo schemo razmerja, ali, ja, razmerje, zakaj pa ne? Lahko bi rekli, da gre za razmerje med značevalci in značenci. Če imate to pred seboj, potem veste, da je Lacan radikalno dekonstruiral Saussureja in poudaril nekaj, česar Saussure niti mislil. Poudaril je, da obstaja nekaj, kar imenuje odpor. Ko človeško bitje govori, ko katerokoli človeško bitje uporablja jezik in skuša proizvesti kakšen pomen, ker to vedno poskušamo narediti, to je naša usoda, to je preprosto je nekaj, kar moramo sprejeti. Ne? Poskušamo ustvariti pomen in vselej ga poskušamo ustvariti za nekoga. Ljudje ne govorijo sami sebi. Tudi če govorijo sami seboj, ne govorijo sami sebi, ampak vedno govorijo nekomu, ki ima status drugega. Torej, ko proizvajamo pomen, ga vselej proizvajamo za nekoga. In želimo, kot bi rekel recimo Hegel, da ta drugi sprejme
oziroma prizna ali potrdi to, kar proizvajamo za njega. Znano pa je, in to ve vsak človek iz svojih izkušenj, da drugi ponavadi to ne radi naredijo. Zato se ljudje po malem ves čas prepirajo. Zato se ljudje po malem ves čas naslavljajo drug na drugega tako, da nekaj terjajo. Jaz terjam od tebe, da potrdiš pomen, ki ga jaz proizvajam s tem, ko nekaj terjam od tebe. In drugi reče, ne bom. Ali pa celo reče, recimo, ne zmorem, ali pa ne znam, ali pa ne želim, ali pa nočem. In se plošča se potem tudi zamenja. Jaz terjam od tebe, da ti sprejmeš tisti pomen, ki ga jaz generiram za tebe. In ljudje se zelo hitro zapletajo v medsebojne konflikte oziroma spore, celo užaljenost in prizadetost nekako, če ti ne sprejmeš tega, kar je zame, pomen, tudi jaz ne bom sprejel tega, kar je pomen zate. In potem sledi ljudje na razpoka in ljudje so lahko 10 let tih, pa se več pogovarja med sabo. Ali pa se mlatijo v najslabšem primeru, naredijo pa še kaj drugega drug z drugim. Ker je to upisano, grajeno, to je inherentno. Sami logiki, topologije realnosti, o kateri govori Platon. In Hegel. Sami veste najbrž, da je ena ključnih konceptov, s katerimi se Hegel nenehno ukvarja, razmerje med ljudmi in potreba ljudi po reševanju sporov oziroma konfliktov oziroma po pripoznavanju. Kar seveda potrjuje, da priznanje identitete recimo drugega človeka ali pa še raje bi rekel, pripoznanje tega, kar ljudje generirajo drug za drugega. To smo ravno kar povedali. Vse le to počnejo. Ni tako samoumevna in enostavna zadeva, kot se zdi. Sploh ni. Ljudje imajo cel kup težav s tem, da bi potrdili ali sprejeli to, kar drugi generira zanje. Ljudje imajo zelo radi v medsebojnih pogovorih tisti znameniti stavek, ja, se strinjam s tabo, ampak. Ali pa ja, je res tako, kot praviš, ampak, in potem povejo na nek način, jaz se vse s tabo ne strinjam. Ali pa jaz vse mislim, da je drugače. Ker seveda ni nič narobe. Če bi bili ljudje usmerjeni v pravo smer, če jih ne bi zanimalo zgolj to, da se oklepajo lastne partikularnosti in da poskušajo pri drugem izsiliti priznanje ali potrditev njihove partikularnosti. Če bi se ljudje bili, sej so zmožni, so seveda, drugo vprašanje je, mogoče tudi zelo sociološko, antropološko vprašanje, zakaj se torej dogaja v večji meri. Da bi se odpovedovali lastnim partikularnostim in hoteli razmišljati o tem, kar imenujemo status resnice v družbenem polju. Če bi se to lahko dogajalo, potem bi ljudje z veliko večjo lahkoto, to je bilo zanimivo, se danem življenjem opazovati, ljudje bi z veliko večjo lahkoto kot sicer se odpovedovali svojim partikularnostim in bi veliko lažje, brez posebnega patosa, drugemu človeku pritrdili, da recimo govorijo neumno, ali pa da so se zmotili, ali pa kaj takega. Veliko lažje bi se dogajalo to, kar se je zgodilo leta 1973 na tem srečanju, o katerem že nekaj časa govorim. Zgodilo se je namreč tole. Ko je Lacan prebral to dekonstrukcijo njegovega lastnega besedila, lahko si seveda predstavljate, da dekonstrukcija pomeni, saj na prvi pogled je tako, na prvi pogled se zdi, da tisti, ki dekonstruira besedilo, recimo nekoga drugega, da se z njim ne strinja, da ga, to imajo danes ljudje imajo zelo radi, da ga kritizira. Zlasti ljudje se bojijo kritike, zato pol podavati rečejo, ok, bodite kritični, ampak konstruktivno, ker se je neumnost. Govorimo raje o dekonstrukciji. Dekonstrukcija, recimo nekega besedila, izjav, trditev, pomeni kaj? Daleč od kakšnega kritiziranja, ker kritiziranje največkrat nič drugega kot jaz branim svojo partikularnost in kritiziram partikularnost nekoga drugega. Zdaj, jaz poskušam
utrditi lastno partikularnost in pokazati, da je druga slabša od moje. To je običajen pomen besede kritizirati. Dekonstrukcija je čisto nekaj drugega. Dekonstrukcija je operacija, s katero se tisti, ki nekaj dekonstruira, odpoveduje, s tem, ko dekonstruira, se že odpoveduje lastni partikularnosti. To je zelo zanimivo. To je zelo zanimivo tudi recimo v luči tistega, ki sem prej rekel. Človek ne more stati nikjer. Kako se odpoveduje lahko? Bomo vse povedali. Kako? Dekonstrukcija, naprimer, vzemimo tak primer iz, kaj vem, iz analize. Dober primer. Recimo, pacijent lahko v določenem trenutku postane, naprimer, jezen na analitika. Lahko je jezen na njega, lahko je celo besen. Lahko se mu zdi, da je analitik nekompetenten. In mu to lahko tudi zabrusi v obraz, lahko mu vrže v obraz in mu reče, vi ste nekompetentni, vi mene ne razumete ali pa kje podobnega. Če bi bil analitik, sedanji človek, če ne bi šel skozi analitični diskurs in ne bi bil sposoben za analizo, bi bil lahko užaljen. Lahko bi bil prizadet, naprimer, lahko bi bil, ni nujno, da je. In lahko bi se začel prerekati z pacijentom, da on ni tako mislil, da ga je pacijent narobe razumel, da je on rekel nekaj druga, bla, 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 in bi se začela prerekati. To bi pomenilo, da se eden in drugi oklepata vsak svoje partikularnosti. Ne, ti si mene narobe razumel, jaz sem hotel nekaj drugega reči, ti si samo, ti si meni pravzaprav podtaknil, jaz tega sploh nisem mislil, ti v resnici svoje podzavestne vsebine projeciraš vame, ne? To je zato, ker si ti nevrotik, jaz sem pa analitik, bom pa jaz že vedel, jaz imam diplomo, bla, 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 bla. To bi bila totalna štara, če se ne bi analitik uspel ali pa znal v celoti odpovedati lastni partikularnosti. Oziroma, če ne bi šel skozi usposabljanje, skozi katero se je usposobil ne zato, da da svojo partikularnost v oklepaj v določenem trenutku, zato da ni prizadet, da ni užaljen, da se ne zgodi kontratransfer in tako dalje in tako dalje, ampak se je usposobil zato, da sploh nima lastne partikularnosti. Analitik v analizi zastopa status resnice. Čisto nič drugega. Analitik nima nobenega mnenja. Kako je to dosegal? Je skozi dolgoletno usposabljanje. Skozi dolgoletno usposabljanje, recimo branje Platona, recimo Sokratovih dialogov, se je usposobil, to je naporno dolgoletno usposabljanje, kako se naučiti ne oklepati se nobene partikularnosti. Analitik zato, kot sem že prej rekel, nima nobenega mnenja. Če ga pacijent popraša, kaj pa vi menite o tem, kar sem je ravno kar povedal, analitik ne črhne ne črne in ne bele, ker nič ne meni, kaj pacijent reče. Njegova naloga ni, da bi imel mnenje, njegova naloga je, da analizira to, kar je pacijent povedal. Ali, sej Derrida je v nekem trenutku tudi priznal, dekonstrukcija je bistvo drugo ime za analizo. Analitik je tam zato, da analizira. Kako to naredi? Najprej tako, da se usposobi. Usposobiti pa, kot veste, usposobi pa se lahko samo tako, da se najprej sam podvrže analizi. Ne gre drugače. Sam mora na svoji koži izkusiti analitične posege nekoga drugega. Na njem. Ali pa, še bolje, sam mora na svoji koži izkusiti diskurs analize. Diskurs analize je neoseben. To je zelo pomembna izkušnja. V sedanjem življenju ljudje večinoma nimajo takih izkušenj. Ljudje imajo v sedanjem življenju navadno izkušnje, ki so bolj paranoidne. Imajo izkušnje, da je vedno neka oseba, ki njim nekaj hoče. Vse veste, da ljudje veliko krat rečejo nothing personal, tole sem ti zdaj le povedal, nekaj sem ti v obraz rekel, nekaj te kritiziral, nekaj sem ti učitel, ampak veš, nič osebnega nisem mislil. Kar se ravno pomeni, da je to zelo osebno. Ljudje so torej v sedanjih življenjih navadno zelo osebni. Seveda so, ker to izhaja same logike partikularnosti. Jaz hočem zaščititi svojo in se sud tvojo. Ali pa, vsaj pusti primer. Če nič drugega.
Jaz hočem ohraniti svojo partikularnost. Zato vse, kar moja partikularnost postavlja pod vprašaj, čutim kot nekaj osebnega. Tudi če tisočkrat rečem, ne, jaz nisem nič prizadet, meni je čisto vse, kaj si mi rekel, tako naprej, ni res. To lahko reče samo treniran človek, tisti, ki je šel skozi zelo zahteven in mukotrpen proces, skozi katerega, skoraj v katerem, je doživel na lastni koži, kaj je neosebnost diskurza analize. Diskurz analize pa res je neoseben. Zato mora biti Freud natanko to, kar mu podtikajo, da je, oziroma kar mu učitajo, da je. Great stone face. Analitika pacijent sploh ne zanima. Analitika zanima zgolj, kako nezavedno ustvarja šifre, da bi jih dešifriral. Zato analitika ne zanima, niti kako pacijent zgleda, zato analitik tudi ne praviloma ne gleda pacijenta, ne zanima ga, kako je oblečen, ne zanima ga cel kup stvari, ker ga zanima nezavedno, ker ga zanima status razuma, potem, ko Freud odkrije, kakšen status ima nezavedno. Ko ugotovi, da se človek, analitik, pacijent, kdorkoli, vedno, nujno znajde v takem položaju, ali rekel bomo, v takem toposu, v takem kraju, simbolnem kraju, kjer generira simptome. Ali pa vsaj metafore, ki jih on sam ne razume, zbravi posameznik, ne razume lastnih metafor, ki jih generira nezavedno. Zato se je dobro, ne zato, ker bi bilo človekom kaj narobe. Ljudje mislijo, da gre v analizo samo tisti, ki so, ne vem, nevrotični in z njimi nekaj narobe. Analiza ni terapija. V analizo ne greš, zato ker je s tabo kaj narobe. V analizo greš ravno obratno, zato ker se s tabo dogaja to, kar se nujno dogaja z vsakim človekom. In to je, da generiraš simptome, oziroma šifre, ki jih ne razumeš. Ali pa metafore. In potrebuješ nekoga drugega, oziroma potrebuješ diskurs, bomo raje rekli, da ne bi bil preveč spet osebni. Analiza ni osebna, je diskurs, ki omogoča, to je mašina, analiza je v bistvu mašina, ki omogoča nekomu, analitiku, da dešifrira to, česar drugi pacijent ne zna dešifrirati. In to so simptomi. Se pravi, če je analiza kaj, je natanko to, kar pravi Derrida, je dekonstrukcija šifr, ki nujno nastajajo. Ni res, da jih eni generirajo, eni pa ne. Vsak človek kot simbolno bitje jih nujno ustvarja. In seveda, to je tudi dober uvod v razmislek, kaj bi se zgodilo recimo v enem drugačnem svetu, kot je ta, v mundializaciji, bomo govorili jih kar. A bomo? A pa tudi nam. Pojma ni, koliko je ura sploh. Okay. O mundializaciji bomo govoriti. Mundi. Pa globalizacija. Pa to, tukaj, ja. Torej, v nekem drugem svetu, v katerem ne bi bili siljeni v to, v kar smo siljeni danes. Zlasti danes. Vse je bil Platon tudi siljen. Ampak danes smo siljeni bolj, kot je bil siljen Platon. V kaj smo danes bolj siljeni, kot je bil Platon? Torej, če se z vsakim človekom nujno dogaja to, o čemer smo danes govorili, torej vsak proizvaja šifre, simptome, metafore, nezavedno generira pomene, smo učil šifr in tako dalje, ali pa v obliki šifr in podobno, človek se vedno znova mora znajti nekem topusu, nekem kraju, ukvarja se z idejami, nujno se ukvarja z idejami, upravlja jezik, misli, bla, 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 da nam zdaj vse ponavljali, in to se vsakim človekom dogaja. Če bi živeli v kakšnem bolj normalnem svetu, potem bi ljudje zagotovo po nujnosti, zaradi čist strukturnih razlogov, ker bi vse drugače narejen, razmišljali, naprimer, vsaj o tem, da se je analize dobro lotiti ne zato, ker si nevrotičen, ali pa je stalo kaj narobe, ampak zato, da bi bolje razumel, ali pa morda celo prvič v življenju, razumel, zakaj Platon govori, da je nekaj prava
smer, nekaj drugega pa ne. Torej, zakaj Platon govori, da so ideje, s katerimi se nujno ukvarjamo, s katerimi se nujno srečujemo, nekaj, kar ima smer. Ideje imajo vedno smer. Ko se pogovarjate z nekim človekom 3 minute, na primer, že lahko vidite, veste, ugotovite, v katero smer razmišlja. To nič takega. To pravzaprav zmore, da določa mene vsak človek. Že vidim, kot se reče v pregor, kam, ali pa pes taco moli, no, se to je isto. V katero smer človek razmišlja, v katero smer gre. In lepota, preko tega razmišljanja je, da to ni samo abstraktno ugotavljanje. Ni res, da človek zgolj razmišlja v eno smer, hodi recimo empirično pa v drugo. Tja, kamor razmišljamo, tudi gremo. Empirično gremo, postavljamo noge desno pred levo in tako naprej. Platon ni dualist. Eno razmišlja, drugo govori. Ne, mi vselej že delamo to, kar mislimo. Tudi če si tisočkrat rečemo, da ne. Ker je to objektivno res. Ker so ideje inherentne sami realnosti. In če bi Freud kakšno opozorilo ali pa nasvet dal ljudem, potem bi gotovo rekel, pazite, kaj mislite. Kaj ti v tisto smer, v kateri mislite, tja tudi greste. Ljudje, ki mislijo o samomoru, tudi gredo proti samomoru. No? Če sem... Ljudje, ki mislijo depresivno, tudi so depresivni. Ljudje, ki ne mislijo depresivno, ne bodo nikoli depresivni. Ni šans. Zdaj te zgodbe o genih, pa vse te, da veste, to je jaz bolj malo kupen. Ne obstaja ta dva sveta, no, geni vplivajo, ni čisto tako. Obstaja samo en svet. Kar seveda torej, kot sem rekel, ne? Če bi živel v nekem drugem svetu, bi bil to zagotovo zelo nenavaden svet za naše današnje pojme. Zakaj? Zdaj pa spregovorim nekaj o tej razliki, ki sem nam napovedal. Ja, še prej moram nekaj povedati, prosim. Ja, to me zanima, ker ste rekel prej, da boste povedal, zakaj nezavedno ustvarja metafore. Ja, ja. Hvala, ja. Jaz veliko stvari povem vse. Ampak to je zato, ker je jezik tisti, ki nas... Ne, potem veliko stvari reči, ma mora to upozoriti. Ja, se zato. Ja, ja, okej. Okay. Zakaj? Ja, vedno. Zdaj pa imamo dolgo. Ja, seveda bo dolgo. Zdaj to bo do 11. najmanj. Ampak... Jaz sem rekel, da pa imamo dolgo. Ne, ne bomo, kje pa? Ampak sej prav, ne? Moramo... Ja, že tako prav. Sej tako prav, ne? Okej, torej zakaj, ne? Če bi imel zdaj pred sabo, bi vam pokazal eno pismo, ki ga Freud napiše takratnemu prijatelju Flisu. Odveste, Flis je bil zdravnik, že je v Berlinu. In v določenem obdobju, recimo tam v 1887, pa recimo tam do 1902, sta bila izjemna prijatelja in Freud je prav gotovo v določenem trenutku čuti transferni odnos do Flisa. In v nekem pismu, zelo preprostem, Freud naredi eno skico. Zelo enostavno z roko skicira nekaj, kar je... Zato bi moral dobiti Nobelovo nagrado, če mene vprašate, če bi obstajala. Najem, za psihoanalizo. Ampak ne obstaja in jo ni dobil. Kaj Freud tam nariše? To je eno zgodnejših spoznanj, zelo zgodnjih spoznanj. Kot vidite, Freud se še ukvarja s psihoanalizo leta 1886, nekje aprila, recimo, ko prijaš od Šarkoja, ne, skupnike San Petrijev. In Freud sorazmerno kmalo ugotovi, da obstaja zelo zanimivo razmerja med zavestnim, predzavednim in nezavednim. Pove to, kar bo nekaj desetletij kasneje Lacan tudi zapisal, da nezavedno strukturirano kot jezik. Nezavedno govori. Ampak, seveda, govori drugače, razmišlja drugače, kot, na primer, zavest. Zdaj, seveda, bi nas to zelo daleč peljalo, kako so nastale take razlike med zavestnim in nezavednim. Za zdaj ne zadošča samo tole. Freud ve, da torej nezavedno misli in da se na poti, če si predstavljate, nezavedne misli, da bi postale zavestne in obstaja določene sile. Freud je tudi govoril o topologiji. Freud govoril o prvi topiki in drugi topiki. To je najbrž veste.
Freud je, mislim, če berete Platona, torej Platon zagotovo se podpiše pod, ne vem, po moje pod vse, kar je Freud proizvedel. Ok, torej kaj se dogaja? Obstaja, torej pokrajine, predstavljate se pokrajine. In obstajajo sile, zaradi katerih se vselej nekaj nujno mora zgoditi in se tudi bo zgodilo. No, posameznik, recimo oseba, pri tem pravzaprav kakšne prav posebne vloge nima. To, kar so poskušali Američani okrepiti jaz, da bo ne vem kaj naredil. Ne, Freud lepo povedate, gospodar je nezavedno, jaz ni gospodar v svoji hiši. Ne, just face it, samo sprijaznite se s tem. Okay? Na tej poti in lahko bi rekli, da gre za prehode, gre za prehode iz ene pokrajine v drugo pokrajino. To bi lahko rekli, tudi v luči tega, kar smo danes govorili. Se nekaj zgodi. Kaj se zgodi? Nekaj se mora zgoditi, ne samo zato, ker obstajajo sile, ki vplivajo na človeka. Obstajajo goni. Veste, da Freud govori o gonih. Goni so zelo močne sile. Danes smo že govorili tudi o želji. Želja nekaj druge, želja ni gon. In človek je bitje želja. Gotovo si torej človek nekaj želi. Ok. In gotovo obstajajo, ne vem, če sem prej to povedal, mogoče sem pozabil, tej schemi, Sosirjevi, označevalci, označenci, Lacan poudari, obstaja nekaj, ki imel odpor. Obstaja odpor. Mogoče bomo drugič daj govorili o statusu tega odpora. To je nek primarni, temeljni, osnovni princip človekove eksistence. Odpor. Obstaja nek odpor ali z drugimi besedami obstaja neka nemožnost. Pa recimo, za naše argumentirane zdele, obstaja neka nemožnost, da bi se to, kar v nezavednem nastaja, zapravi, da bi se nezavedne misli enoznačno prevedle v zavestne. Obstaja nek odpor. In Freud natanko o tem spregovori. V tem pismu Flisu reče, zgoditi se mora transkripcija. Zdaj, zanimiva bi bila usporednica, gotovo, ne, to vejo, recimo, taki ljudje, kot so klasični filologi, recimo Nietzsche. Ne. Klasični filologi se veliko ukvarjajo s tem, s transkripcijami. Prevajalci se ukvarjajo zelo veliko s tem, kako recimo nekaj prevesti, kako prevesti v drug jezik. Zlasti, kako to prevesti, da boste ohranili, kot se reče, to prevajalci vedno zdaj napišajo, poskušali smo ohraniti pomen, ne, uporabili smo druge besede in tako dalje in tako dalje. Danes, na primer, smo se dotaknili, neče tega še nisem omenil, lahko zdaj je omenil. Če boste brali zelo natančno, recimo Badiujeve tekste, boste ugotovili, da je Alain Badiu v določenem trenutku tako rekoč spremenil nekatere Platonove izraze. Danes smo se dotaknili, recimo spregovorili smo ideji dobrega. Tle še nismo nadaljevali, to bom kdaj drugič. Ne? Ideja dobrega, Badiu nima nobenih težav, da reče, tam, kjer govori Platon o dobrem, Badiu tisto prevede kot resnica. Pa veste, prevajanje je izjemno, transkripcija, to je transkripcija, oziroma več kot transkripcija. Izjemno zanimivo početje, izjemno zanimivo početje, če imate dobre argumente, lahko spremenite besedila, recimo stara besedila, recimo Platonova besedila. Ne, da jih tisto posodabljate in tako naprej, ne. Gre strogo vzeto, da tanko zato, ker Freud imenuje transkripcija. Pri transkripciji se mora zgoditi, mora priti do določene spremembe. Obstaja torej odpori v tem procesu transkribiranja, prepisovanja, obstaja odpori. Če govorimo o šifrah, vsi veste, da so šifre, da ljudje, recimo ki špioni, ne, James Bond in tako naprej, pravijo šifre, namenoma, intencionalno, obstajajo stroje, Turingov stroje in tako dalje, obstajajo zelo zanimive zadeve povezane z raznim šifriranjem, čas druge svetovne vojne, recimo Alan Turing se je s tem kot veze zelo veliko ukvarjal, kako nekaj šifrirati tako, da nekdo drug tega ne bo znal dešifrirati. To je prav gotovo pomembno početje, če ste v vojni, recimo.
Se pravi, in Freud se tega dotakne. Kaj ti? In to Freud ve. To Freud ve tam leta 1886, čisto na začetku, ko ima prve paciente, prve pacientke. Pravi, aha, to je eno osnovnih Freudovih spoznanj, ki je zadalo močan udarec predhodnim, recimo, razsvetljenskim idejam. Vi veste, da obstajate vsaj 200 leti velikih močnih naporov, poskusov, recimo v Evropi, da bi način razmišljanja, recimo način delovanja tudi, ki je imel razsvetljenstvo, da bi to postalo nekaj, kar bi torej, zajelo množice ljudi. Razsvetljenstvo. Okay? Ki seveda mora imeti določene predpostavke, mora imeti določene domneve. Ena od teh je, da so ljudje za razsvetljenstvo zmožni, prav gotovo, da se ne greste takega projekta. In Freud reče, nisem čisto prepričan, da so ljudje za razsvetljenstvo zmožni. Sploh pa ne kar generalno. Nisem čisto prepričan. Zadeva je bolj zapletena. Obstajajo odpori. Kaj pomenijo odpori? Vsak človek zagotovo ve, da ima lahko v določenem trenutku v svojem življenju zelo veliko težave, naprimer, ko hoče kaj narediti. Vi lahko to mislite primer človeka, ki želi nekaj narediti. Ima vse argumente, da bi tisto naredil. Ko je vse premislil, seštel pluse in minuse za in proti in tako naprej in tako naprej, se je išlo tako, da je v njegovo dobro, če nekaj bi naredil, če bi se mi še zalotil. Vsi argumenti so na njegovi strani, pa ni nujno, da bo tisto tudi naredil. Z vidika razsvetljenstva je to videti kot totalni šok. Kako je možno, da človek ne naredi, ne, če imate doma računalnik in če je tam vse s tistimi algoritmi tako, kot mora biti, računalnik dela tako, kot je predvideno. Pri človeku pa ni tako. Tudi, če je vse tako, kot je in mora biti in je predvideno, bla, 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 ni nujno, da bo človek nekaj naredil. Zakaj ne? To je eno od prvih idej, s katerimi se ukvarja Freud. Zakaj ne? Včasih naredijo ljudje kaj takega, ampak mene bolj zanima, zakaj včasih ne. Zakaj obstajajo odpori? Zakaj se lahko ljudje včasih vedejo tudi tako, da naredijo nekaj, kar je proti vsem njihovim najboljšim interesom, kot se reče? Kako da lahko ljudje sabotirajo sami sebe? In to počnejo. Zdaj, da bi to razumeli, se moramo potruditi, a ne? In Freud reče, ja, med različnimi instancami, nezavedno, predzavedno, zavest, ali pa jaz, ono, nad jaz, pa imamo dve topiki, ne, pri Freudu, obstaja določena razmerja, ki so gotovo povezane s tem, kar Freud imenuje odpori. In to je šok za vsako razsvetljensko misel. Videti je, da lahko ljudje pod določenimi pogoji čutijo močan odpor do nečesa, kar je sicer v njihovo dobro. Ljudje lahko čutijo celo odpor do nečesa, česar si želijo. Jaz si nečesa želim in hkrati čutim odpor do tistega. Torej, odpori. Šokantno in škandalozno na začetku oziroma koncu 19. stoletja je Freudovo spoznanje, da človekova zavest ni tako zelo odprta do vsega, kar recimo utegne priti vanjo, ne iz nezavednega, če lahko rečem. Zavest se upira in seveda, to je še en, že transkripcija smo prej rekli, ne, ni enostavna zadeva. Prihaja do torej, sprememb, preoblikovanj, preobrazb, zapisov in tako dalje in tako dalje. Odpori seveda še bolj prispevajo k šifriranju. K šifriranju vsega tega, kar nujno generira nezavedno. In ker obstajajo sile, saj veste, ne, temeljni princip, temeljni obrambni mehanizem, naprimer, če lahko rečemo, čeprav ni samo obrambni, ne, je potlačitev. Je potlačitev. Ljudje se gosto obnašajo tako, da je očitno iz njihovega vedenja, da nečesa nočajo.
da bi nekaj najraje držali proč od sebe. Zadnjič smo tukaj govorili na kratko, ali smo se govorili o Freudu in Jungu in se dotaknili tudi teme, recimo, travme. To, kar ima travmatični značaj. Ljudje pogosto ne vedo, da je travma veliko pogosteje. Nekaj, kar je na prvi pogled zelo pravzaprav nedolžno. Nihče ni otroka tepil, nihče ga ni maltretiral, poniževal in tako naprej, pa je vseeno ves traumatiziran. Travma je nekaj, česar človek ne želi, ne upa, se boji sprejeti v to topologijo, v simbolni svet. Recimo v tisti svet, ki je približno identičen s tem, kar imenujemo zavest. Moja zavest nečesa preprosto ne more, ne upa, ne želi sprejeti. Ljudje imajo izkušnjo, da če bom nekaj sprejel, se bo moj svet, karkoli že ta moj svet je, podrl. Ljudje govorijo o tem. Takrat sem dobil občutek, da se mi je svet sesul. Empirično je bil svet njih tako odprej. Sesula se je topologija. In ta se z lahkoto sesuje. In Freud to ve. In pacienti to vejo. Z lahkoto se to zgodi. Zato so odpori močni. Odpori so zelo močni. Anksioznost, ki jo ljudje čutijo, je pravzaprav pomemben mehanizem, ki človeku omogoča, da ohranja topologijo, znotraj katere ima svojo identiteto, se za silo dobro počuti, lahko pač približno funkcionira in tako dalje, da bi to ohranil. Mi ne smemo samo kritizirati ljudi, ja, Rutar je na predave rekel, da se treba odpovedati svoje partikularnosti. Tako zlahka pa spet ne gre. Seveda ni tako preprosto, te se bom pa kar odpovedal. Te se tudi sem jo gradil in se je uklepal, zdaj sem pa kar odpovedal. Seveda ne, tudi če bi si hotel, ne bi šlo. Govorimo o določenih principih, o določenih fragmentih in tako dalje. In zavest je nujno narejena tako, in Freud, pardon, Lacan to nekje tudi poudarja. Zavest je pravzaprav po svoji naravi predvsej paranoidna. Paranoidna, paranoidna je. Ljudi zato zlahka prestrašite. Zlahka. Če želite, jih zlahka. To se tudi na veliko počne. Vsak dan se počne. Ljudi se plaši tudi na videz povsem. Ne, recimo, zdaj imamo ravno te, priča smo temu. Koliko ljudi v Sloveniji je zelo paranoidnih, zelo, skoraj bi rekel, sovražno razpoloženih do beguncev, ki, če ne bi bilo sodobnih medijev, 90% Slovencev sploh ne bi vedelo za njih. Tako kot so pa šli, so tudi šli. Koliko za Boga, če niste glih iz Dobove ali pa Šentilja beguncev, ste pa srečali svoje življenje z njene? Prosim, povejte. Koliko? Ali pa če niste glih prostovoljc in ste bili tam? Nobenega. Še videli ga niste. Razen na televiziji. Ampak pol Slovenije je na robu živčnega zloma. Danes bodo, ne vem, poklal pa ali kar, pa islamizacija, pa Evropo bodo preplavili. 500 milijonsko Evropo bo preplavilo 50 tisoč beguncov, pa kvaše. Torej, zavest je precej paranoidna, kar seveda dodatno prispeva k temu, da so ti, rekel, končni rezultati, če lahko rečem, delovanja nezavednega, nujno šifre, oziroma metafore, nezavedno, že samo po sebi, ne deluje tako, logika nezavednega ni taka, kot jo uporablja zavest. Veste, da Freud zlasti govori o metonimiji oziroma kondenzaciji premikov. Zato se v sanjah vsebine nujno iz različnih virov zgostijo in premiki, torej poudarki ali pa pomen, se premakne. Zato so sanje videti čudne, ker so to dva temeljne mehanizma, ki omogočata delovanje nezavednega. Metafora in metonimija, oziroma kondenzacija in premik. Zdaj pa jih prav, da nehamo. Naslednjič bomo kaj povedali.